Lieber Punce, po YouTube-u je zaokrožil izziv in sicer v 5 minutah je potrebno narediti svoj make-up. Teh 5 minut se štopa in seveda, ko teh 5 minut mine, moraš z lišpanjem zaključiti. Zato sem mislila, da bi danes tudi sama sebe testirala, koliko mi bo šlo vse skupaj od rok in koliko hitra bom. Torej, v 5 minutah me zanima, kaj vse mi bo uspelo dati na svoj obraz. Če te zanima, kako mi je izziv šel od rok, glej seveda naprej. Ok, na telefon sem naštimala timer 5 minut in začel bo zvoniti, torej ko moram z izzivom prenehati. Tako da obljubim, da ne bom goljufala in začni. Na svoj obraz bom nanesla vlažilno kremo. Prvi korak. Ok. Na vrsti je BB cream in sicer jo bom stisnila iz dlačkice, nanesla po obrazu in razmazala s čočučo. BB cream je super zadeva, sploh zdaj za poletne dni, ker ne obteži toliko same kože in ja, nima občutek, da imamo karkoli na obrazu. Ok, šibam naprej na konsiler. To bo povzročilo, da se bo sam pogled odprl. In sam videz bo izpadel veliko bolj svež. Ok, obrvi, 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 obrvi. Obrvi zapolnim z barvico. Obrvi vzamejo največ časa. Moram iti naprej. Trenutno je še 1:18. Ok, vse skupaj gre veliko hitreje, kot sem mislila, zato je na vrsti maskara. Ok, nič ne bom mazila svoje senčke, ker ni časa. Tako da, veliko maskare. Na spodne. Ok, še druga. Ok, še 30 sekund. Blush, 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 blush. Blush, blush. Še 20 sekund, ker ni časa, neham z blushom, vse mi pada po tleh in še čmižica, zadnjih 14 sekund. Ok, to je 5 minut. Evo. 5 minut, časa je zmanjkalo in ugasnem. Ok, glede na to, da sem zgubila čist občutek za čas in sem se z obrvmi čist preveč zamudila, moram reči, da glede na to, ja, da je bilo samo 5 minut in da nisem sploh imela nekega pravega časa za ustvariti kakšen poseben videz, je tole, kar je izpadel pretty good. Kako se vam zdi?
ni seveda nič posebenega, obviously samo maskara, šminka in mal torej rdečila nalička, ampak ja, s takim videzom bi komod šli na sprehod v trgovino, kaj jaz vem, sprehodco na kavo, tako da očitno mi je ratal, I guess. Ja, nič, mislim, da je to vse, kar sem želela z vami podeliti. Upam, da ste v izzivu uživali, oziroma da ste se malo sprostili, zabavali, kakorkoli. In to je vse. Se gledamo v naslednjem tutorialu, čau!